Danes smo se zbrali v centru varne vožnje AMZS na Vranskem in sicer cel konec tedna bodo na voljo ekskluzivna testiranja presežka avtomobilizma, ekskluziven dogodek Star Experience z nepozabno izkušnjo z vozili Mercedes-Benz in tokrat je to že 10. Jubilejni dogodek. Skupaj bomo z vozniki in tudi novinarji preizkusili paleto vozil Mercedes-Benz, sisteme za varnejšo in učinkovitejšo in bolj dinamično vožnjo, ter spoznali revolucionarno tehnologijo, ki nam omogoča boljšo povezljivost z vozilom. Vsi udeleženci bodo lahko tekom dneva preizkusili terensko vožnjo po poligonu čez ovire, dinamično preizkušnjo po poligonu z modeli AMD, prikaz delovanja varnostnih asistenčnih sistemov, cestni preizkus vozil tudi izven poligonov AMZ-C.